žlak boš ti zdaj klical. Ne, bom, ja že kličem. Prosim. Ja, dobro jutro, a sem dobil skakalne mame na poti v Zakopane. O, dobro jutro, evo, točno tako. Živjo. Živjo. Skakalni klub Triglav Kranj, ogromno privržencev, ogromno talenta, tudi v naši reprezentanci. Peter Prevc, včeraj drugo mesto, kje ste to doživele, na poti že? Ne, v bistvu smo doživele to na Gorenje Savi, ko smo se ravno odpravljale. Tako da, evo, prispele smo pa lih 15 minut nazaj. Aha, in kako je bilo na poti? Ej, pot je bila ful v redu, načeloma je zelo hiter minilno, tako. Dobra družba, pozitivno razpoloženje, tako da lej. Sploh ne vemo v bistvu, kdaj smo dobesedno padli skupile dolno. Tako da imeli smo pa 7 postankov v bistvu vmes, tako zelo, zelo, zelo kratkih. Super je bilo, res. No, zdaj po teh kratkih postankih greste pa lahko počasi na kaj kratkega, ne? Da se pripravite za tekmo. To pa definitivno. Ugreti se je treba, ne? Kako bo zgledalo navijanje, kakšne rekvizite ste vzeli s sabo? Ja, v bistvu imamo eno slovensko zastavo, pa imamo klubsko zastavo. Malo smo oborožile tudi tako, da smo si dali narediti vse enotne kape, tako da nekako v tem stilu, no, bomo predstavljali naš klub, predvsem v teh modrih barvah, kako je za Triglav značilno, no, modra barva. Je, glede na to, da ste brez boljših polovic, ne, a bo tudi zvečer kaj skokov? Bo kakšna žurka? Ne, brez skrbi. Zato se pa ni treba bati. Zato bomo pa že same poskvele, da bomo na drug način bati te stvari rešile, lej. Zelo lepo. Špela, super, navijajte vse. Koliko vas je vseh? Nas je vseh 7, ampak glede na to, no, bi jaz zdaj sam izkoristila eno priložnost, če lahko, in bi se v bistvu v imenu vseh naših punc zahvalila gospodu Javorniku, predsedniku skakalnega kluba Triglav, ker nam je pač omogočil, da smo lahko prišli sem Zakopane navijati za naše orle. Evo, zdaj sam še čakamo, da Peter spet skoči, pa vsi ostali tudi, no, naši tako, reprezentanti so itak v šampionski formi in da bo še en razlog več za veselje. Hvala za tole, a ja, skor bi pozabil, sončna pesem, katero ste izbrali? Mi smo rekli, da bi pojeli eno pesem v Tabuju, Lahko sem srce, in sicer za vse naše skakalne mame, ki smo posredno prispeli samo Zakopan, in pa definitivno za vse naše skakalce slovenske orle, da bojo čim boljš v bistvu jutar in pa v nedeljo skočili. Ej, hvala, uživajte pred malimi zasloni, navijajte še.